V družbi se zavedajo, kako pomembno je dobro sodelovanje z lokalno skupnostjo in krajani okoliških vasi, zato so jih minuli konec tedna povabili na ogled tovarne. Mlado in staro se je zanimanjem ogledalo proizvodno vanov, ki jih izdelujejo pod blagovnima znamkama Adria in Sun Living. V novi tovarni na Biču je zaposlitev dobilo 140 ljudi. Trenutno delajo v eni izmeni. Večinoma so to adriaši, ki so prej delali na matični lokaciji v Novem mestu. Osnovni cilj je, da bi letno proizvedli 7000 enot na tej lokaciji. Je pa dejstvo, da je povpraševanja še mnogo več, zato so tudi zagnali proizvodnjo v novi tovarni, še dodaja generalna direktorica. V primeru, da bo zagotovljena dobava baznih vozil, kar je v tem trenutku resen problem, pa načrtujejo tudi povečanje proizvodnje. V tem primeru bomo uvedli dvoizmensko delo in lokacija nam zagotavlja možnost proizvodnje preko 10000 enot. Lansko leto so v Adri poslovali odlično, izdelali so več kot 18300 avtodomov in počitniških prikolic in dosegli več kot 500 milijonov evrov prometa. S tem so izboljšali tudi svoj tržni delež v evropskem prostoru. Z doseganjem 9% deleža na programu prikolic in z 6% na programu avtodomov. Uspešnega domačega podjetja so se razveselili tudi v Trebanjski občini, je v nagovoru dejala predsednica krajevne skupnosti Veliki Gaber, kamor Bič tudi spada. Interes vsake občine in krajevne skupnosti je, da pridobi v svoje okolje zdravo in čisto podjetje. In tudi varno. In to Adria je. Prva dama Adrie Mobil Sonja Gole je ponosno povedala tudi, da je novomeško podjetje največja in najuspešnejša družba v francoski skupini Trigano. Lastniki so zato potrdili, da bodo v razvoj podjetja v Novem mestu vlagali tudi v prihodnje. S tem bodo v panogi karavaninga lahko še bolj prepoznavni. Že danes pa Adria sodi med ključne in vodilne evropske proizvajalce vozil za prosti čas.